ko začnemo točiti, vedno te stvari delamo z desne strani. In zdaj, ko pridemo, če bi gost bil tle, jaz sem prišla z desne strani, obrnem etiketo proti gostu. Počasi točimo. A ste še nekaj, kako je to lepi zvok? Potem počasi dvigujemo, zvrtimo steklenico, pobrišemo in je natočeno. Točimo približno en deci ali pa do nivoja, ki je kozarc, balon, čaša, najširša. Ne točiti visoko, en deci se natoči, ker tudi, ko delamo analizo vina, ko želimo uživati v aromi, vzamemo kozarc, smo rekli, čim nižje, pogledamo, tu je bogata zlata barva, kristalno čisto, zavrtimo kozarec, smo rekli, več kot 50% teh hlapnih arom se sprosti, nos globoko v kozarec, nevno, diši, globoko v kozarec, to je jesen, komaj se je jesen začela v kozarcu, prezrelo rumeno sadje, malo posušene trave, posušeno cvetje, rumeno v tem primeru, prekrasno, iz minute v minuto bo ta aromatika še bolj izražena.